Na sejmu Agra smo obiskali tudi razstavni prostor Zadružne zveze Slovenije in v naši družbi je njihov predsednik, gospod Borut Florjančič. Prav lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Zadružna zveza Slovenije je stalni obiskovalec in razstavljalec tukaj na sejmu Agra. S čim se predstavljate letos? Ja, smo stalni razstavljalec tu. Za nas je Agra pomembna, ker lahko predstavljamo poleg vseh teh dejavnosti zastopništva za zadruge, predstavljamo svoje zadruge, kar je na koncu še bolj pomembno. Letos smo jim namenili ravno nasproti našega prostora prostor, kjer lahko promovirajo, predstavljajo nove produkte, pa tudi tržijo to njihovo vsakodnevno ponudbo, ki pa ni običajna. Pač v tem svetu pretoka vseh materialov naše zadruge dejansko iz lokalnih rej, njiv, predelajo hrano in ponujajo na trg. Skratka, obiskovalci vabljeni in pogledajte, kaj vse te naše dobre zadruge nudijo. Obiskovalci torej lahko veliko degustirajo na vašem razstavnem prostoru. Temu je namen. Na koncu koncu gre za promocijo, nekomu predstaviš, nekomu pa ravno s to degustacijo se zahvališ že za zvestobo in za nakupe v preteklosti. Ena izmed pomembnejših stvari, ki jo izpeljete na sejmu Agra, pa je tudi podelitev nagrad oziroma zadružni nagrajenci. To je že tradicija. To je čvrsta zasidrana tradicija in prav je tako, ker tu je le en tak eminenten čas in prostor, da se zahvalimo zadrugam, tisti, ki imajo velike obletnice in pa seveda zadružnikom in jim kot vsako leto namenimo ta prostor, čas, kjer jih imenujemo, nagradimo in objavimo v tem letnem biltemu, da povemo, kakšne dosežke so dosegli. Ena stvar je, da se zahvalimo njim, ki so to dosegali, omogočili tem zadrugam, da so obstale, se razvile. Po drugi strani pa tudi spodbuda za vse ostale zadružnike, da na koncu koncu njihovo delo je prepoznano in je zahvaljeno. Je to na skromen način, ampak jaz mislim, da je na spoštljiv in na dostojanstven in iz srca. Torej, sejem Agra je neka prelomnica v letu tudi za vas. Katere so pa druge aktivnosti Zadružne zveze Slovenije? Ena od glavnih aktivnosti je seveda to zastopstvo. Se pravi, pri odločanju ali največkrat našega kmetijskega ministrstva, pod ostalih smo vedno vključeni in želimo izposlovati seveda stvari, ki so prave za zadruge, se jim stavlja tudi za naše kmete, člane in ne člane, ki poslovno sodelujejo z zadrugam, da bo to kmetijsko gospodarsko okolje znosejše. Na koncu koncu to izzivi trga za kmeta ali za zadruge so izredni. Če gledamo izpred 3 let, kakšen je bil takrat nabavni ali prodajni trg, pa danes vidimo, da so tu drastične razlike v smer izredne težavnosti. Skratka, zastopanje pri pripravi strateških načrtov, pri pripravi razpisov in ostale zakonodaje. Zdaj, na žalost, pač na koncu koncu te interventne zakonodaje odpravi škode po ujmah, ki so letos dosegle, pa mislim, da skoraj celo Slovenijo. Med vašimi zelo pomembnimi aktivnostmi je tudi promocijska kampanja, ki se imenuje Grižljaj, ki nas resnično nahrani. Za kakšno kampanjo gre? Ja, tako bom rekel, začel bom z lanskim letom. Lani smo promovirali zadruge so slovensko podeželje. Govorili smo o tem, da na koncu koncu zadruga je prvi osnovni partner podeželja, se pravi kmeta, odkupuje, postavi trgovino v tem podeželju, kjer se veliki trgovci umikajo, na koncu koncu zadruge velikokrat imajo tudi pošte, pošto so v bistvu banke in držimo to neko pomemben člen na podeželju, da podeželje ostaja živo in tudi poslovno in drugače povezano. Letos smo se pa obrnili na pridelke, rekli smo, da zadruge sestavljajo kmetije in v bistvu s tem poudarjamo delo teh družinskih kmetij, se pravi tudi sama naša ta zgodba kaže kmečko družino, njihove pridelke, se pravi grižljaj, ki zraste slovenske zemlje, vzrejen v slovenskem hlevu in ponujen v kratki verigi do potrošnika, da se potrošnik na koncu zave, da to, kar tržijo zadruge ali direktno preko trgovcev ali preko drugih oblik, da je to resnično kvalitetna hrana in da morajo razumeti, da tudi če je cen dražje, da je to vredno. Kajti? Če pride do tega, da bo dejansko prišlo do nazadovanja slovenske kmetijske proizvodnje, bomo prepuščeni ostalim trgom, tam pa mi ne bomo mogli zbirati, odkot bo hrana prišla, lahko prišla iz Južne Amerike, Severne Amerike, kaj zem odkot.
kjer pa ni standardov. Ni standardov ne kvalitete hrane, ni standardov spoštovanja človeka kot delavca. In zato je pomembno, da resnično podpremo naše slovensko podeželje, pa pravim tako kot zadružne člane ali pa ne člane. Vse. Katere skupine najbolj nagovarjate s to kampanjo? Glejte, na koncu gledamo slovenskega kupca. Jaz tukaj ne razlikujem, da bi rekel, da je ena posebna skupina. Jaz mislim, da vseh, bi rekel, poklicih ali pa stanovih so ljudje, ki znajo ceniti, ki izhajajo tudi, znajo si pripraviti obrok in vejo, kaj je zdrava, kvalitetna hrana. Govorimo o uravnoteženem obroku, govorimo o mleku, o mesu, na koncu koncu v jeseni bomo tudi promovirali požirek kvalitetnega vina. To ne bo grižajte v požirek, ne? Skratka, mislim, da je prav, da se v mogoče čas zdajšnjem trendu, bi rekel malo populističnem, kaj je zdrava hrana. Zdrava hrana je osnovna, različna hrana, sezonsko obarvana, tako kot je pri nas v Sloveniji tradicionalno bila. Kaj menite? Se strinjate s tem, da je tako proizvajalcem, pridelovalcem, kakor tudi na vse zadnje kupcem in potrošnikom pomembno, kakšno hrano kupujejo, prodajajo in na koncu, da jo vsi zaužijemo? Ja, za kupca vsekakor, mislim, je pomembno. Ne? Je pa kupec pred izzivom, da boš na enostaven način našel, izbral in za neko pošteno ceno kupil hrano, je včasih težava. Veliko informacij potrebuješ, ne? Ampak zato želimo mi s tem promocijsko kampanjo še bolj osvetliti, da kupec na enostavnejši način dostopi recimo do police, da si dovoli to tistih 15 sekund, da bo mogoče kakšno etiketo obrnil in izbral tisto, kar je mogoče zraslo pri njegovem sosedu. Omeniti morava še projekt Nudim, potrebujem pomoč na kmetiji. Nekako se dopolnjuje s to promocijsko kampanjo? Je, gledajte, na koncu, to je projekt solidarnosti, dobrosrčnosti. Ampak solidarnost, dobrosrčnost je tako in tako že prepletena že v samo bit srčiko zadružniša. Skratka, ob taki nesreči, takih ujma, ko so letos doletele Slovenijo in slovenskih kmetovalce, je bila to edina normalna stvar, da se na ta način odzovemo. Na pobudo Zveze slovenske podeželske mladine smo skupaj in zbornico in mi še ostali nadgradili ta elektronski portal, kjer se na sodoben način prijavijo tisti, ki nudijo. Se pravi, tukaj govorimo zdaj zaenkrat v tej prvi fazi o krmi za živali in tisti, ki potrebuje. Potem je treba organizirati prevoz, skrbeti za resničnost zgodbe. Skratka, zaenkrat smo, mislim, da že preko 15 priklopnikov te krme pripeljali in spodbudili tudi ostale, ki so prej direktno delovali, da jim ta portal nudi dobro podporo. Je pa ta portal ena zelo dobra stvar tudi za prihodnost. Tudi za druge stvari ga bomo lahko koristili, mogoče celo bolj sofisticirali, nadgradili, da bo komunikacija med zadrugami, med kmeti čez celo Slovenijo. Se pravi, ena taka mreža, ki je digitalno na hiter in pregleden način omogoča komunikacijo med nami. Ste torej zadovoljni s tem odzivom, ki ste ga dobili v tem Smo projektu? Smo zelo zadovoljni. Glejte, v sredo smo poslali ven linke za ta portal. Popoldne so že prve zadruge napolnile in napisale, ena zadruga, imamo 150 bal, druga zadruga, toliko potrebujem. Ne? Skratka, je bil takojšen odziv. Nekateri pač smo z naslednjim korakom privabili zraven, ampak zadeva je delujoča in se širi. Sem zelo hvaležen vsem in sem zahvaljujem, da delujejo v tem mreži noter. Gospod Florjančič, če skleneva, kako se odzivajo zadruge in na vse zadnje tudi vaša zveza na vse te aktualne razmere v luči podnebnih sprememb in aktualnega dogajanja, ki je z veliki meri prizadelo tudi kmetijstvo? Ja, na kratko bom odgovoril. Glejte, nikakor in nikoli ne zanikamo podnebnih sprememb. Nikoli pa ne sprejemamo, da smo mi povzročitelji, se pravi kmetijstvo. Tukaj prihaja do nepar res napačnih interpretacij, kaj povzroča kmetijstvo in kaj ne. Pa vendar, mi smo na koncu koncev, kot stanovci kolegi pravijo, tudi največje žrtve podnebnih sprememb in v te ujmi zadnje, ali pa tudi prejšnjih, vedno poudarimo, ja, dejmo hitro ukrepati, to, kar se hitro ukrepa, se pravi pomoč, nove gradnje, to uredimo, ampak če ne bomo zdaj dolgoročno pogledali, uredili vodotoke, zadrževalnike za vodo, zadrževalnike, ne suhe zadrževalnike. Skratka, še več, da ne govorim
še ne omenjam še druga področja, ne bomo dolgoročno reševali problematike. Bomo pogasili ob naslednjih ujmah, ki so pa vidimo drastično njihove, eno leto je suša, drugo leto, zdaj le ravno mi kolega javlja iz Vipavske doline, strašna toča, v bistvu te stisne pri srcu, ne? Ko veš, da tam družina bo obletni dohodek, kot da zdaj jaz rečem, nimamo letošnje plače več, ne? To so strašne stvari. Skratka, država mora biti odgovorna, urediti vse, kar se da, in ne samo z nekim, mislim, pa ne govorim zdaj o zdajšnji vladi, ampak nasplošno, z gasilskimi vajami dolgoročno ne bomo uredili zadev. Za konec, še pred kakšnimi izzivi so zadruge? Kot vsak poslovni subjekt tudi zadruge ima izzive. Se pravi, osnovni je ta, ker so pač najbliže v kmetijstvu, da vse te udarce narave prenesemo, kajti tudi to se pozna na zadrugi. Če nekje je uničeno kmetijstvo, zadruge ne bojo trgovale, ne bojo kupovale. Druga stvar je pač politika, ki, če gledamo evropsko, s kako lahkotno so se stopili v ta zeleni korak, brez da bi razmislili, kaj bomo sami sebi v Evropi naredili, da ne rečem Sloveniji, če se bomo tako drastično omejili. Ja, absolutno moramo nekaj narediti, ampak če bomo mi tako se omejili v kmetijstvu, mi bomo brez hrane. Kot sem prej dejal, uvažali bomo odkot. Tam, kjer ne spoštevajo ne standardov okolja, ne standardov, ne vem, človeštva, ni nič, ne. Skratka, mislim, da moramo biti malo bolj zreli in kot Evropa in kot slovenska politika, ko se odločamo za te stvari. Tu moram biti hvaležen in zahvalen ministrstvo in za kmetijstvo in za naravne vire sta v primeru te uredbe, ki bi omejevala pesticide, izredno modro odgovorila Evropi in mogoče tudi pridonesla k tem, da je prišlo do ponovnega razmisleka, kako omejiti pesticide. Na koncu pesticid je na en način kot antibiotik. Vse ga ne jemo vsak dan, ampak ko ga rabimo, lahko reši življenje. In ravno tako je pri hrani. Predsednik Zadružne zveze Slovenije, gospod Borut Florjančič, najlepša hvala za ta pogovor in seveda vam želimo uspešne sejemske dni do konca tedna na sejmu Agra. Hvala za obisk in se vidimo ob letu v Sori.